Živjo, lepo pozdravljeni. Jaz upam, da ste kaj lačni, ker danes bomo pripravili božanski čokoladni kolač s slivami. Kako naj vam ga opišem? Predstavljajte si sočne, popolnoma zrele slive v kombinaciji s čokolado. Če vzamemo tale kolač iz hladilnika, je kar en fač, če ga pustimo, da se segreje na sobno temperaturo. Je pa en izmed bolj sočnih in puhastih biskvitov, pa kako je rahel. In zelo, zelo polnega okusa je. Tole morate nujno probati. Je dober. Vzamemo zrele slive in jih razkoščičimo. Za čokoladni kolač s slivami bomo najprej pripravili pire iz sliv. Izkoščičil sem 280 gramov sliv, odvisno koliko so mesnate, tako 280 do 300 gramov jih potrebujete. Končno pa potrebujemo v receptu 260 gramov očiščenih sliv. Zdaj gre po blender. Slive spasiramo v pire. Pire imamo zdaj narejen, zdaj pa vzamemo vodno kopel, na kateri bomo stopili temno čokolado in pa maslo. Čokolada je 130, masla pa 135 gramov. Maslo in čokolado stopimo nad vodno kopeljo. Lahko uporabimo tudi mikrovalovno pečico. Njami! V skledo zdaj presejemo 70 gramov moke, pol žlice pecilnega praška in dodali bomo še ščep soli. Moki dodamo pecilni prašek, sol in presejemo. Ko je čokolada ohlajena, rahlo, ne sme biti vroča, dodamo vanjo pire in premešamo. Tole zdaj že izgleda res božansko. Suhe sestavine primešamo k čokoladi in slivam. V skledo ubijemo 5 jajc, kar cela. Jajcem dodamo sladkor in pričnemo stepati, da posvetli. Madonna, tole je treba stepati res, ampak res 10 minut, ker se razlika na koncu v biskvitu definitivno pozna. Zdaj bomo pa preprosto zmešali tole skupaj, dalo pekač in v pečico. Čokoladno zmes postopoma umešavamo k stepenim jajcem. In smo. Ko imamo maso za kolač pripravljeno, vzamemo pekač. Zdaj, če imate v krogu pekač, vzamete premera 24 cm, ga namestite in obložite s papirjem za peko. Mi bomo pa danes pekli v kvadratnem pekaču, tale ima stranice 23 cm. Ulijemo noter in to je to.
čokoladni kolač, slivam iz zdaj Roma v pečico. Segreto imamo na 175 stopin Celzija. Postavimo ga na sredino, toplota zgoraj in spodaj, pečemo pa 35 do 40 minut. Pečenost pa preprosto preverimo z zobotrebcem. To je itak vedno dobro narediti. Tole res zelo, zelo dobro diši. Kolač po peki ohladimo. Smetano stepemo z vaniljevim sladkorjem in jo premažemo po vrhu tega čudovitega kolača. Posujemo še s kakavom in postrežemo. Kolač je najboljši pri sobni temperaturi. Hranimo ga pa na hladnem. Dober tek.